večer, sem skupaj en srčni pozdrav iz hiše pisanih spominov, zelo me veseli, pravzaprav vse skupaj, naš partner, ki smo vključeni v ta projekt, veseli tako dober odziv in že prej je bil zelo zanimivo predavanje, zdaj samo upam, da boste vse skupaj zmogli spraviti v svoje glave, ker bo res dosti bo teh podatkov, ki so pravzaprav na nek način to, kar se v naših arhivih včasih se rečemo takrat, ko spregovorijo dokumenti. V tem smislu in ravno Bojan, dr. Bojan Himeraj, moj sodelavec in sodelavec arhivski svetovalec Zgodovinskega arhiva Celje, je tisti, ki je največ teh dokumentov predihal in največ jih je teh naših arhivskih škatelj premetal, uredil. In povrh vsega tu nas recimo posebej veseli, recimo od naše arhivske stroke, da ne obvlada zgolj tega pač arhivističnega posla, ampak da je tudi raziskovalec, da je v bistvu iz te teme, podobne teme, ki je deloma, jo bo danes predstavil, tudi magistriral, namreč s to knjigo Namesto žemlje črn kruh se ukvarja z preskrbo v prvi in drugi vojni, ki je mogoče en večji del tega, kar je pol kasneje, tudi še kasneje nadgrajeval in je predstavil pol tudi kronološko to preskrbo s svojim doktoratom 2008, tudi, ampak to je že ena druga tema. Bojan Himeraj je tudi eden od soavtorjev razstave in jaz ne vem, zakaj bi izgubljal tukaj preveč besed, bi ga kar povabil, da nam predstavi to svoje predavanje, ki bo pač, kot vidite, že sami na naslovu predstavil prve svetovne za Celje in okolici si predstavil. Hvala. Spoštovani, preden se spustimo v Celje leta 1914-18, si ga poskušajmo priklicati v spomin. Takšno je bilo Celje, okrog 7000 prebivalcev je štelo mesto Celje v začetku vojne, prve svetovne vojne, omejeno z Savinjo na jugu, tukaj na vzhodu, omejeno z južno železnico, proti drugo smer, vidimo, na otoku ni bilo še ničesar. Se pravi, mesto se je podlešvalo samo v okoliško občino, tu na severni strani, sicer pa je bilo omejeno na ta kvadrat, tukaj malce razširjen srednjeveški kvadrat. No, o vojni se zadnje čase veliko govori, tako o tistem delu, ki se je odvijal na bojiščih, kot o tistem delu, ki se je odvijal v zaledju. Na bojiščih veste, da so umirali naši vojaki, slovenski vojaki na vzhodni fronti, na južni ali balkanski fronti in na soški fronti. En mali oddelek se je samo boril tudi na zahodni fronti. In ta naš krvni prispevek je v vojni bil kar velik. Cenijo, da je okoli 36 000 slovenskih vojakov padlo v prvi svetovni vojni. Ampak, ko se je začela, ni nihče ne pričakoval, da bo tako dolga. Potem se je pa zavlekla na 4 leta in 3 mesece. In v teh 51 mesecih, kot sem že rekel, je toliko in toliko Slovencev padlo. Prve dni so pa jo sprejeli nekateri z velikim navdušenjem, ko se je začela mobilizacija. Nekateri so pa bili seveda prizadeti, slutili so, kaj čaka. Mogoče ne njih posebno, ampak vse. Malgaj piše, Franjo Malgaj, kasneje poročnik v tej isti avstro-ogrski vojski, piše v svojih spominih, ker se je ravno tiste dneve, ko se je začenjala mobilizacija, se je vračal iz današnje avstrijske Štajerske sem nazaj na Slovensko, mislim, na Celjsko. Pravi, da je videl spotoma nabornike, ki so vriskali in pel, pa ženske, ki so jokale. Ljudje so bili vznemirjeni in pravi, pilo se je na žive in mrtve. Torej, ljudje so vedeli, pravila se nekaj velikega, ampak verjetno niso takrat pričakovali, da bo to tako velika krvava morija. Sploh, ker je bilo predtem v Evropi je bil mir par desetletij, razen, če ne poštevamo tisti dve balkanski vojni, 12-13 predtem. Sicer pa v Evropi je bilo zatišje pred viharjem, par desetletij. Ampak ne bomo o vojakih govorili, govorimo raje o civilistih. Ampak, če hočemo govoriti o zaledju, se pa spet ne moramo vojakom izognati, ker so vojaki dobesedno
preplavili mesto Celje. Tule imamo sicer še en posnetek, ki so ga pridobili v muzeju, ko so se na to razstavo pripravljali. Meni je zelo všeč ta posnetek, ki govori o tistem, kar sem prej govoril, o pričakovanju vojne, o čakanju na novice. Tu vidimo dva, ki sta malo bolj trezno se lotila zadeve v časopisih, skušata pridobiti novice pod trgovino, oziroma pri vhodu v Strmecki, to je našo znameniti ljudski magazin in tkanino in ne vem, kako se je vse v preteklosti imenovala. Vsem? Zdaj pa groza. Ne moramo se tudi temu izognati. Širšim, bi rekel, v širši okvir moramo postaviti to, kar se je v Celju dogajalo. Država je v tem času, ker se je pač vojna začela, omejila te osnovne politične svoboščine, pravico do združevanja, pravico do, recimo, svoboden tisk, uvedla je cenzuro pošte, nekatere ljudi, ki so bili pač panslovansko po njenih merilih, dejansko so bili recimo usmerjeni ali pa celo protidržavno po njenih merilih usmerjeni, so internirali. Tu v Celju je znan ta primer slovenskega pisatelja Antona Novačana. Če pogledamo malo širše, tu v bližini v Mozirju bil interniran tudi Ivan Hribar, znan ljubljanski župan. Ukinjali so društva, slovenski tednik, slovenski časopis je v Celju nehal izhajati ob začetku vojne. Nemški je seveda izhajal naprej v neokrnjeni velikosti in številk tedensko. Ukinjali so društva, ta znana je ta zadeva, ni na mojem zelniku zraslo ukinjanje, mislim tega jaz odkril ukinitev Sokola, potem zaprtje njenega načelnika, zaplemba nekega dokumenta, na podlagi katerega so ugotovili, da so se Slovenci in Hrvati in Srbi povezovali v neko, ne vem kako, vse slovansko povezavo, sokolsko, in so seveda to imeli za neko slabo zadevo. Nadzirali so gibanje in internirali so tujce. Recimo Smola je doletela, en primer se najde v dokumentih, sicer se nanaša na Celje, ampak to bi se lahko tudi v Celju zgodilo. V Rogaški Slatini so internirali Srbe, ki so bili pač kot turisti na zdravljenju ali pa kakorkoli v Rogaški in so jih potem pisali na Celjsko okrožno sodišče, kaj z njimi naredijo, pa so jih tudi tukaj odgovorili, da ne jih kar tam maja zaprte. So si roke opravili, da so imeli prostora. Zelo znana je tudi ta stvar, da so nekateri na začetku, za razliko od navdušencev nad vojno, simpatizirali z pač sovražnikom, kot so takrat rekli. Mnogo zapisov je ostalo tako v časopisju, kot v sodnih gradivih, o tem, kako so potem sankcionirali razne take Srbom naklonjene ali pa avstro-ogrski nenaklonjene izjave. Če vam jih lahko kar preberem nekaj, ker se vseh na pamet ne mogu spomniti. To so bile, recimo, izjave: Srbi so naši bratje, živijo Srbija, ali pa prepričanje, da Avstro-Ogrska ne more premagati Srbije, Srbi so hrabri vojaki. Nekomu je bilo všeč to, da tam lahko streljajo zajce, tukaj pri nas pa ne. In to tudi je bilo sumljivo. Atentat so upravičevali s tem, da je bil prestolov naslednik tak podfarovški podrepnik, da je bil bolj na nemško kot na slovensko stran, da so taki vsi za pobit, temu bi danes rekli sovražni govor, da taki sam jejo, pa nič ne delajo, mi pa delamo. In take stvari, ki so bile tudi mogoče kdaj v pijanem stanju spregovorjene, so pač potem sankcionirali z nekaj meseci zapora. No, že na avtoritvi sem omenil tudi tisti primer, ko je nekdo v mislih, obžaloval, da ne more Gavrilo Principu ponuditi kozarčka vina. In to je pa seveda bila kar huda zadeva, da si to v tistih časih to rekel. No, potem je v Celju tudi znana ta zadeva, ko so nemška oblast, mestna občina je bila v nemških rokah, seveda občinska oblast oziroma mestni
mestni odbor je bil sestavljen večinoma iz Nemcev, je potem tudi v tem vojnem času začutil, da lahko nasprotuje Slovencem, da jim lahko škodi in je recimo zelo motil, ko so slovenski vojaki hodili, naborniki hodili po mestu ali pa odhajali v vagone na železniško postajo. Tule vidimo take primere dveh odhodov vojakov. No, nemško občinsko oblast je to zelo motilo in je prepovedala nošenje oziroma sploh slovenske nacionalne barve v mestu, ampak to seveda vojakov motilo, oni so jih lahko še vedno nosili, ker jim civilna oblast nič ni mogla. Tu je zlasti pomembno vlogo igral ravno ta trgovec Termetski, katerega trgovino smo prej videli, prodajal veselo slovenske zastave, ki so jih pa ti naborniki lahko nosili, kot sem že rekel, ko so bili žrtvec v uniformi. Če so jih pa dobili mestni stražniki še v civilu, z njimi so jih pa lahko zaplenili. Kako so recimo nemško nastrojeni Nemci ali pa Nemčuri v mestu gledali na te Slovence, ki so hodili okrašeni v trobojnice, pravi tudi en tale citat, ki je napisal je mestni stražnik to, da je vsak vojak v puški, v kapi ali pa na roki imel slovensko trobojnico in je, kot pravi, citiram, je takšna dekoracija vojakov z oznakami popolnoma enakimi sovražnikovim, mislijo na srbske pa na ruske, je pri gledalcih zbujala tolikšen gnus in prizadela njihovo domoljubje, da so se rajši udaljili, kot pozdravljali vojake na običajen način. Ne vem, kako so se počutili vojaki, če so odhajali na boj, na fronto, pa mogoče videli, da jih tisti, ki bi jih morali pozdravljati, pač na uničevanjem pogledujejo. No, še ostanemo malo pri vojakih. Preplavili so, kot sem že rekel, preplavili so mesto. Ob mobilizaciji pravijo dokumenti, da je bilo po mobilizaciji v Celju 4000 vojakov. Predstavljate si mesto 7000 ljudmi, mora dodatno oskrbeti še, ali pa namestiti še 4000 vojakov. En dokument iz kasnejše dobe, iz leta 15, ko se je odprla pa še Soška fronta, pa pravi, bilo v Celju in bližnji okolici 10 000 vojakov. Kam so jih nameščali? To tako že veste. Kamorkoli je bilo mogoče. Nameščali so jih najprej v šole. Če te stavbe po današnjim imenom poimenujemo v stavbo obeh gimnazij, prve gimnazije, gimnazije Center, v prvo osnovno šolo, okoliško, v tretjo osnovno šolo, v ekonomsko šolo, no, trgovska šola je tak ista stavba bila kot pedagoška oziroma gimnazija Center. Nameščali so jih v Narodni dom, v nemško hišo, v nekatere gostilne in to je seveda povzročilo pa, da otroci niso mogli v šole in zaradi tega je pouk zelo trpel. Tudi na vzgoji otrok se je menda to slabo odrazilo, da so otroci bili prepuščeni, bili so brez očeta, ki je pač šel na boj, bili so brez nadzora in so se menda potikali po mestu in kadili in bili nemarni in tako dalje. Se tudi slabo oblačili. Ampak to na zadnje je verjetno bilo bolj stvar pomankanja kot pa nemarnosti. To se lahko še enkrat ogledamo odhod, tudi ta slika je zelo dobra, to sem si sposodil od kolegov iz muzeja. To je še en odhod iz celjske železniške postaje. No, 5. septembra je pa prinesla nova, Deutsche Wacht, nemška straža, naš nemški, celjski nemški časopis je prinesel poročilo o prvem padlem Celjanu. In to je verjetno takrat kar dobro vplivalo na pomirjanje kakega vojnega vzdušja, vojnega hujskaštva. Še bolj pa je verjetno vplivalo na ljudi,
verjetno v porazni smeri, ne, tole, da so začeli v začetku septembra v Celje konkretno 6. septembra prihajati vojaki z ranjenci. Ti ranjenci so prihajali z vzhodne fronte, iz bojev proti Rusom. In v teh prvih dneh septembra se pojavljajo omembe v vlakih in v Mariboru, in v Ljubljani, in v Celju. V Ljubljani so jih celo prvi vlak pozdravili z najvišji oblastni organi, deželni, podžupan je prišel, šef policije, skratka, zelo slavnostno so jih sprejeli. Tu v Celju pa ni bilo takega slavnostnega sprejema. So jih pa sprejele gospe, ki so jim nudile razna okrepčila, konjak se omenja, cigarete, kava, voda, kava, čaj. In tudi kasneje so ustanovili razne odbore, ki so zbirali te stvari, zato da so lahko potem to nudili ranjencem. Kakšen je bil ta priliv ranjencev, vam bom lahko predstavil številkami. Recimo ta prvi vlak, ki sem ga omenil 6. septembra 1914, je imel 700 ranjenih, ampak niso iztovorili vseh, ampak samo najtežje, 26 težko ranjenih. Vlak je verjetno šel naprej proti Ljubljani. 6. dan je pa ob 8. zvečer prišel vlak s 500 ranjenci, ki so jih spet polovico tega dali dol v Celje. Čez 8 dni, čez dober teden je prišel vlak z 256 ranjenci. Potem 17. je prišel vlak opoldne z 700 ranjenci, ob 6. zvečer pa še 116. No in potem 4. oktobra pride prvi vlak srbske fronte z 628 ranjenimi. Tako da je torej v slabem mesecu se je v Celje prišlo preko 1900 ranjencev. Vidite, da je res dotok vojakov v Celju. Seveda je bil od teh 1900 verjetno kakšen tudi lažje ranjen, ki je že predtem šel lahko iz Celja ali pa v okoliške kraje, kjer so lahko tih rekonvalescente recimo nameščali tudi v take, recimo tako drugaško ali pa nedobrno. Te ranjence so v Celju nameščali tako imenovane rezervne špitale. Eden je nastal že takoj v začetku vojne, ko so iz Trsta evakuirali takoj tisto tržaško rezervno bolnišnico in so jo namestili v domu, v celjskem domu. Rezervni špital je bil tudi v današnji gimnaziji Center. Če si pogledamo od blizu tale del tule, vidimo dve postavi, to sem dal povečati in tu vidimo, da sta to vojaka, da to niso kakšni dijaki, ki stojijo pred šolo, ampak sta vojaka, ki sta pred to rezervno bolnišnico. Mogoče je ravno iz te šole ali pa z katere druge javne zgradbe tale prizor, ko vidimo, da so vojaki na vojaške postelje oziroma postelje z vojaki postavljene kar nekje na hodnikih. To je še že iz leta 14, ampak mora biti iz kasnejše dobe, ker tule gor se vidi, da so prišli ti vojaki, imajo datume iz aprila, pač nekega aprila, to 15 ali kdaj kasneje, ne vem. Vidimo pa, kako so se lepo namestili, sestra je položila roko vojaku, ta bolnikov, to je bilo tako malo inscenirano, zaslikano. Krizo z namestitvijo ranjencev so reševali tudi za postavitvijo taborišča, skupine barak, tule gor, tole tu spodaj, ta črta je Savinjska železnica, tole je pa današnja Kersnikova ulica, potem si to lahko predstavljate, kje to je. Tule je danes recimo verjetno nekje locirana Zlatarna, to je torej nasproti Zlatarne, na tem. Takrat se je to imenovalo Spodnji Lamovš. Vidite, da je bilo kar dosti teh barak. To je vse bremenilo občino, tudi ker je bilo treba potem pa infrastrukturo narediti, neke ceste, verjetno neke poti, kanalizacije je bilo treba namestiti. Tudi za otroke so nameravali postaviti takšno skupino teh barak, da bi otroci imeli šolo v teh barakah, ampak so potem to misel opustili, verjetno zaradi pomanjkanja sredstev. So pa tiste otroke, ki seveda niso mogli imeti pouk v svojih prostorih, potem,
kot sem že prej rekel, nameščali kjerkoli. Malo so jih dali v staro gimnazijo, tu nasproti naše stolne cerkve. Recimo pouk so imeli v mestni hranilnici, v sejni sobi mestne hranilnice, tudi po privatnih prostorih, kjerkoli, samo da se je pač pouk za silo nadaljeval. Pouk, ki pa je seveda bil brez telovadbe, v takih kakih zatohlih prostorih, večkrat prekinjen, potem recimo z gimnaziji so že otroke tudi potem proti koncu mobilizirali. Maturo so za eno leto, ne vem katero, sem že pozabil, so upravljali, mislim, da 9-krat, 10-krat, ker so pač ljudje odhajali in so bile razmere take, da so morali se prilagajati. No, iz Celja so ti vojaki iz teh rezerve špitalov, mislim, rezervnih bolnic tudi pisali, tule imamo ohranjeno eno razglednico, ki ima zadnje tak pečat, da je šla pač iz enega od teh začasnih bolnišnic iz Celja v, ne vem, to piše, nemško piše, in katero mesto je. Pisali so tudi vojaki, ki so bili na dopustu, so seveda s svojimi bližnjimi si slikali in so potem to nazaj kot razglednice pošiljali. Ali pa recimo vojaki, ki so bili na dopustu na nekem, so se recimo nastanili v Celju pri Belem Volu. Tu vidimo, da je prišel ta vojak za eno noč z svojo ženo in svojo materjo prespat v ta hotel. Pisali so tudi takšne dopisnice, ki naj bi mogoče jih malo povišale. Vidite tega oficirja tu v sredini, z belo uniformo, s sablo, ki je tu napisal, vidite to puščico, od tega obraza, tu piše moj sluga, ki nosi mojo prejšnjo uniformo. Pač mogoče se mu hotel malo postaviti. No, to je še ena stvar, tudi zdaj vse jasno vidimo, kam je potovala iz Celja ta razglednica v Budimpešto, ker vojaki, ki so sem prišli, kot zdravi vojaki, kot naborniki ali kot, ne naborniki, ampak vojaki, ki so jih premeščali s fronte na fronto in so tu obstali, ali pa ranjenci, ki so tu obstali, so bili razno razni iz vseh krajev našega dela monarhije. Včasih se je med ranjenci tudi našel kakšen Rus, kot so napisali, kakšen ranjenec, ki so ga pač priključili svojim ranjencem. No in tudi vidite, da iz Celja so potovali razglednice v nemške kraje, v nemščini pisane, v madžarščini, v češčini, v vseh raznih jezikih. Zakaj pa poudarjam to razglednico? Ker vidite, da se je vojska mešala tudi v svobodo pisanja, vidite, da je poznako, da je bila cenzurirana, da je vaška vojska to cenzurirala. Vojaška cenzura cenzurirala. Mnogi vojaki normalno, ker je bilo toliko ranjencev, so potem tudi umrli, nažalost. Zaradi ran ali pa tudi zato, ker so zboleli. Namreč, to sem vem, da že na otvoritvi povedal, da so celjsko postajo, železniško določili kot ena od tistih, na kateri so dajali z vagonov vojaki, za katere so odkrili, da so oboleli zaradi nalezljivih bolezni. In so tudi povedali, da je celjska občina proti temu protestirala, ampak pač ni mogla proti državnim zadevam, odločitvam se ni mogla boriti. In to je tudi potrebovalo, da so mnogi vojaki tu umrli. Kam z njimi? Ja, na pokopališče, mestno pokopališče, ki so ga povečali. Ta slika je sicer že iz 30-ih let, ampak tule so jasno vidni tale predel in še en nižji predel, ki ga skrivajo drevesa, kjer so pokopavali avstro-ogrske umrle vojake. Ko je potem vojaška oblast na začetku vojne leta 14 predlagala tudi pokop nekega ruskega vojnega ujetnika, se je pa mestna občina temu uprla in je rekla, da ne bojo pokopavali tujih vojnih ujetnikov poleg svojih vojakov, ker nameravajo po vojni tu postaviti spomenik svojim herojem, ne bi bilo ustrezno, da bi pri tem spomeniku bili tudi ti tuji vojaki pokopani, zato so te vojake ruske in srbske vojne ujetnike pokopavali, ali pa tudi ne samo vojne ujetnike, tiste, ki so pač umrli na poti skozi Celje, pokopavali na Golovcu. Ne na tem
Gološkem pokopališču, ampak na enem pokopališču zraven, ki so mu rekli bolniško pokopališče v Črnem gozdu. Jaz ne vem, ki to je, tam, da je bil nek črni gozd. No, omenil sem že vojne ujetnike, v Celju so pa bivali tudi tuji vojaki, omenil sem že vojne ujetnike, ki so jih v Celju, dalo se jih tudi naročiti, kot delovno silo in tudi celjska občina jih je nekaj naročila, da je v Celju je bivalo tudi po več 10 vojnih ujetnikov naenkrat, ki so jih potem uporabljali tudi posamezni, recimo privatniki, na kmetih so delali, ali pa nekje sem bral, da so tudi delali pri regulaciji Savinje. Ampak, da jih pokopavajo ločeno, to smo pa že podelali. No, seveda so pa tudi domači vojaki, domači avstro-ogrski vojaki padali v ujetništvo v bojih, kjer so pač sodelovali. Tule vidimo eno tako dopisnico, ki jo je iz vojnega ujetništva Rusiji, sicer je zelo slabo skenirana. In tudi tu je viden žig tele cenzure. To je prava dopisnica, ki so prav natisnili za promet, oziroma za poštni promet vojnih ujetnikov. To se tu gor vidi. Tule je pa še ena, ki je malo bolje vidna, ki je pa navadna poštna dopisnica, ki jo je nekdo pisal v Štore in se je pohvalil, potožil, kakorkoli, da je še vedno tukaj pri grofu, da je živ in zdrav, vojni ujetnik Franc, Rusija. No, najbolj žalostno je bilo pa pri hiši, kadar je prišla takale dopisnica, ki je napisala, da je ta in ta vojak iz tega Poljka, od tam in tam, rojen takrat in takrat, tega in tega dne padel in je bil dan kasneje pokopan tam nekje daleč v italijanskih krajih. No, vsaj blagoslov mu je pa dal en Slovan, Ilija Vukovič, Feldkurat, verjetno kakšen Srb, iz Bosne recimo, ali pa z Hrvaške, ki se je pač boril v avstro-ogrski vojski. Gnečo so v mestu, kot vidite, povečevali tudi begunci, ki so najprej bežali iz Galicije, iz vzhodne fronte. Leta 15, ko se je odprla Soška fronta, so pa prihajali tudi iz juga, iz naših primorskih krajev. Občasno jih je bilo tudi po več 100 v Celju ali pa v okolici in seveda v prenatrpanem mestu, kjer je vsega začelo primanjkovati v drugi polovici vojne, ki mi niso radi gledali. Ta izraz mi vedno zveni po glavi. Občina je enkrat na deželno oblast pisala pismo, da naj se doseže, da se bodo ti ljudje oddaljili iz Celja. Prav izraz oddaljili, in pa naj novim ne pustijo, da prihajajo v Celje. Niso pa ti begunci bili zaželjeni tudi zato, ker nekateri so imeli dosti denarja in so si lahko privoščili, da so na vse zgodaj čakali na upadnicah v mesto branjevke, ki so prihajali na trg prodajati blago in so kar pri njih, kar tam na cesti že upravili prenos denarja, oziroma prenos blaga, pravi se nakup tega in branjevke niti do tržnice niso prišli, so šle domov, mesto je postalo brez tega, kar bi lahko branjevke prinesle. Ko smo pri beguncih, moramo tudi povedati, da so v muzeju za to razstavo pridobili slike židovskega pokopališča, ki je bilo blizu Blagone, tule je ena graščina pri Šentjurju, poznate, tam na tej graščini je bilo med vojno begunsko taborišče za te begunce iz Galicije, med njimi so bili tudi Judje in so potem tam imeli tudi, ker so pač se dlje časa zadržali, so bili stari ljudje vmes in so tudi umirali in so tam imeli svoje pokopališče. In to ste lahko videli te slike tudi na razstavi. No, nekaj sem že prej govoril o propagandi, o tem, kako je pač del prebivalstva bil navdušen nad tem. Seveda je država ves čas vojne morala skrbeti za to, da ni bilo med prebivalci nekega nasprotovanja vojne. Morala jih motivirati za to, da so bili pač pripravljeni prestajati tisto pomanjkanje, ki ga je vojna prinašala.
Recimo, imeli so prav usmerjene razne akcije, ene so bile usmerjene recimo za gospodinje, za njih so recimo izdelali posebne knjige receptov, da so lahko kuhali s tistim, kar je pač bilo na razpolago. Usmerjene so bilo nekatere propagandne akcije na otroke s takimi raznimi slogani, ne zavrzi recimo niti koščka kruha, tudi če ni svež, ali pa krompir najprej skuhaj in šele potem olupi, ali pa sejte krompir, ker nadomešča zelenjavo in take stvari, in to so ponavljali ves čas, da bi se ljudem usedli v glavo. Ali pa so prikazovali, kako zlobni Angleži z kontinentalno blokado hočejo škoditi otrokom v Avstro-Ogrski, hočejo jih prisiliti, da bi gladovali in potem jih hrabri vojaki na fronti pa pri tem branijo s takimi raznimi propagandnimi akcijami, ali pa recimo tole, ne bomo lačni, vendar moramo spremeniti prehrano in se omejiti na to, kar imamo, so pač bombardirali prebivalce. Motivirali so jih tudi, da so zbirali sredstva za vojake, recimo, ja, ne vemo kar naprej, Božič je bil takšen trenutek, okrog katerega so se zgostili pozivi, naj ljudje prispevajo ali denar, ali razne druge predmete, recimo, no tole sem dal tak citat, ko so v neki akciji pred Božičem za vojake zbirali tako imenovana božična ljubezenska darila, tako piše tam. Sredstva za obvarovanje pred mrazom, domače toplo obleko, smotke, če mogoče kdo tega ne ve, to so cigare, star naziv za cigare, cigarete, okrepčila, kotelčke za čaj, pipe, pa ognjene priprave. Taki pozivi so zelo bili pogosti, sprožili so razne akcije, recimo jesen 14. So v časopisju tudi sproti objavljali, kdo je dal kakšen svoj nakit, prav našteto je bilo, ta in ta je dal zlatih prstan, ta in ta je dal te verižice srebrne, kakorkoli, to so v 8., 90. nadaljevanjih objavljali potem v časopisju. V sklopu te akcije, zato sem dal za železo, se pravi, svoje nakit darujem državi, da bo lahko kupila orožje, da se bo lahko vojna odvijala naprej. Potem prebivalce so pozivali, naj sodelujejo v zbiranju surovin, ki so spet bile potrebne za nadaljevanje vojne. Tu vidite en tak lep barvni plakat, ki postavlja v spredje tale top, možnar. In za njega je bilo treba seveda nabrati kovine. Kovine so pa nabirali na razne načine. Tudi tako, da so prebivalstvo pozivali, ne oddajo recimo stvari iz bakra, stvari iz mesinga, ne vem, kako se to imenuje. Medenina, ja. In tudi recimo Alma Karlin v svoji knjigi, v svojih spominih na Prvo svetovno vojno, oziroma v svojih spominih omenja, se jezi nad tem, kako je treba dati svoje dobre bakrene kotličke za nič vredno pločevino, ali pa možnarje iz medenine odstopati, zato da bojo pač vojski služili. Recimo, tule imamo en primer, vse to bi lahko tudi iz Celja dobila, ampak nažalost ni ohranjeno, razgledni dopisnica, s katero je tale centrala, ki je zbirala te kovine, poročila tej direkciji zdravilišča v Rogaški Slatini, da so od njih prevzeli 120, tule piše, 120 kg bakrene posode. Veste tudi, to sem tudi že zadnjič omenjal, da so pobirali cerkvene zvonove, ampak da so tu vsaj neko spoštovanje pokazali do tistih, ki so bili stari zvonovi, ki so bili pač zaradi tega pomembni za zgodovino kraja, da tako rečem, in so jih pustili primerov. Tak je recimo primer zvona pri Svetem Jožefu.
tistega so ohranili. Potem so pozivali k nabiranju samoniklih rastlin, ker kulturnih rastlin ni bilo več, oziroma je primanjkovalo, so pač pozivali otroke, gospodinje, kogarkoli, ki je imel pač čas in voljo, naj hodijo nabirati, recimo, v gost kostan, naj nabirajo, recimo, koprive, listje različnih grmovnic, dreves, recimo jagode, kupine, da so bo dali iz tega čaj kuhati. In tule imamo tudi tako navodilo za nabiranje sušenje kopriv, ki pa prvenstveno niso služile za prehrano, špinačo recimo, ampak so bile koprive bolj uporabne kot sredstvo za tkanje. Iz tega se lahko nadile artikli za obleč, hlače recimo. In v zvezi s tem se tudi spomnim, da je tale brat Mileta Klopčiča, France Klopčič, on se tudi v svojih spominih, seveda iz kasnejših let spominja, da je nosil hlače iz kopriv. Tako da je to je res funkcionira. Potem je bila propaganda usmerjena tudi v to, da so zbirali sredstva, finančna sredstva za nadaljevanje vojne. In tukaj so bila en način zelo pomembne, je bilo razpisovanje vojnih posojil. Ko so ali zasebniki, ali občine, ali društva, ali kdorkoli prispevali denar za vojna posojila, so dobili takšna potrdila, s katerimi jim je bilo jamčeno, da jim bodo v rednih obrokih kasneje izplačevali tisto, kar so dali za vojno posojilo. In tudi, če se tle spet vrnem na Almo Karlin, tudi ona je plačala neko vojno posojilo in je potem od svojih učencev dobila namig pred koncem vojne, naj to proda, ker se splača, ker potem po vojni to ne bo nič več vredno in je potem res tudi nekaj prodala in je še nekaj zaslužila, dobila nazaj del tega, kar je vplačala za vojno posojilo. Tako da je ženska bila tudi finančno preudarna, da lahko tako rečemo. No, tu je še en vidik varčevanja med vojno, tako imenovani vojni sandali, sestavljeni iz 2 kosov lesa pa in par trakov usnja ali pa kakega nadomestka. No, čez tule se lahko malo dotaknemo gospodarstva, čisto sam s par besedami. V začetku vojne so se bali v Celju, na občini, da bo začelo, da bo vojna pač povzročila nek gospodarski zastoj. To ga je res potem povzročila, ampak ni bilo tako hudo. Res, da so potem cene poskočile, da je prišlo do inflacije. Ampak recimo v Celju je kar dobro delovala tale tovarna Emo, to je bilo že večkrat tudi izpostavljeno, ki je potem prešla iz izdelovanja posod ali pa nočnih posod v izdelovanje čelad in čutar in borci za vojsko. Če bi to bilo med drugo vojno, bi ga bolj po vojni sigurno za vojnega dobičkarja razglašili desna, ker je pač deloval tudi v vojnem času. Je pa dobro s tem vesni nadomestil tisto, kar je prej izvažal recimo na Balkanu ali pa na Bližnji vzhod, pa potem vojna seveda tega ni več dovolila. Če se malo zdaj spustimo še... to je še ena motnja, ki jo je prenesla seboj, ki jo je prenesla vojna, sicer ni to tako strašna motnja, ampak za potovanje znotraj države, vidite, da je za potovanje iz Celja prek Zidanega mosta v Ljubljano, je bilo treba imeti dovoljenje, ki ga je izdala vojaška oblast, ki ga piše, katera. Brez tega se ni dalo potovati. Ali si dobil tako dovoljenje na takem obrazcu, ali si dobil pečat, potni list, kakorkoli, moral si to imeti, če si se hotel znotraj države premikati, ker se je pač Ljubljana se je štela že za vojno področje, potem, ko je izbruhnala, oziroma ko je bila odprta Soška fronta. No, zdaj pa pridemo do druge polovice tega predavanja.
smo že bliž do konca. To je pa tisto področje, kjer bi lahko največ govoril, ampak bi bilo preveč dolgočasno, če bi se spuščali preveč v podrobnosti. Najbolj je bilo prizadeto prebivalstvo zaradi pomanjkanja vseh osnovnih stvari, ki so potrebne za življenje. Seveda to se najbolj pozna pri hrani, ker brez hlač človek še lahko živi, brez kruha pa bolj težko. In kruha je pa začel nedvojno kaj pošteno primanjkovati. V začetku prvo leto vojne je bilo še v redu, ker smo imeli v Celju en mlin, ki ga zdaj zadnje dni precej omenjamo, to je Rakušov mestni mlin, ki je imel, mislim, da 700 ton zaloge še na začetku vojne moke. Res, da ni z njim več čas s to zalogo upravljala mestna občina, nekoliko so oblastni organi prevzeli nadzor nad prometom z blagom, ampak v prvem letu v Celju ni bilo nobenega pomanjkanja, deloma tudi zaradi te zaloge iz mestnega mlina. Sicer tudi druge, tako da zdaj ne bom poveličal vloge tega mlina, ampak rad bi ga izpostavil, ker bi ga danes radi eni izrušili, je pa tudi eno tako vlogo v preteklosti v Celju odigral. Že prvi dan, oziroma kar na začetku vojne, je išla cesarska odredba, ki je omejila potrošnjo moke na 240 gramov na dan. Ampak to je bil samo odlok, ki je ukazal to, ni bilo pa nobene potem neke izvršilnega predpisa, kako se ne to izvaja. To je bilo pač tako prostovoljno, če se hočete držati, pa varčujte, če pa kdo ni hotel, pač ni, ampak verjetno ni noben. Pomanjkanje v Celju povzročilo, ali pa v vseh mestih, tukaj v okolici, ali pa mogoče celo na celem Štajerskem, ali pa po celi državi, eno čisto preprosto dejstvo, da so bile železnice blokirane. Prve dneve, prve tedne so bile železnice blokirane, ker so vozili vojake. Za vojaški promet so bile železnice samo namenjene in za prevoz blaga, za vojaštvo, za karkoli. Prevoz civilov ali pa preskrbe za civile je bil onemogočen in zato je postopoma začel primanjkovati blaga v trgovinah v prvih tednih, ampak to se je potem nadomestil, ko se je potem promet sprostil, se je preskrba tudi izboljšala. In prvo leto vojne je še šlo, tam nekje do marca, do aprila 1915, ko so pa uvedli nakaznice za kruh. Od takrat naprej, od 11. aprila 1915 je na Štajerskem in tudi v Celju bil promet z kruhom in z moko dovoljen, oziroma prodaja tega in nakup tega dovoljen samo z nakaznicami. Izpostavljam ta 11. april, zato ko je 11. april, vsaj dva dogodka v preteklosti poznamo, ki sta se zgodila na ta dan. Eden bolj vesel, tisto imenovanje Celja za mesto, v srednjem veku pa potem 11. april 41, pa bolj malo slavn dogodek. Če gremo pa na 11. april 1915, takrat se začne racionirana preskrba ljudi z moko in kruhom. Ljudje so dobili takšne nakaznice, nekatere so bile tudi dvojezične, tale je pač samo nemška. Vsakdo je pač, ki je hotel kupiti toliko in toliko moke ali kruha, je pač moral dati toliko in toliko odrezkov. In ker so ti odrezki na 35 gramov kruha, so se temu morali tudi prilagoditi peke in so morali začeti peči 350 gramske ali pa 700 gramske ali pa 1400 gramske hlebce, štruce kruha, da so lahko na te odrezke bolj enostavno prodajali. Te nakaznice so bile takole cele, ki so prinesle vsakemu prebivalcu dnevno 200 gramov moke in 240 gramov kruha. Bile so pa tudi polovične, tule piše gor halber, ausweis, se pravi polovične, če gremo nazaj, vidimo, da je res manjka, na vsaki strani so odrezali polovičko. Imeli so tudi dnevne nakaznice, ampak tistega ne bomo predstavljali. Na enak način kot pri moki so potem
v kasnejših letih organizirali tudi preskrbo na nakaznice za sladkor, za kavo in za maščobe, kasneje tudi za krompir. Te prve, ki sem pomenil, so uvedli v letu 1916, kasneje so bile še za meso in, kot sem že rekel, za krompir. Če čist samo kot ilustracijo navedem, recimo sladkorja je dobil posameznik na te nakaznice v normalnih mestih, mislim, običajnih mestih in krajih 750 gramov ali pa kilo še v začetku na mesec, v mestih, večjih mestih pa industrijskih mestih pa 1250 gramov na mesec. To je potem s časoma, z vojnim časom se nižalo. Kave so dobili 250 gramov za 8 tednov, to je mala malenkost, masti 120 gramov na teden, ali olja, ali slanine, ali karkoli je pač v trenutku bilo na razpolago. No, tule vidimo eno tako izkaznico za prodajo masti, jedilnih olj ali surovih masti, kot piše, tu imamo tudi v slovenščini. Vidite, da je bilo to recimo za en teden, eno odreze. Prav vidim, ja. No, tole je pa tista nakaznica za krompir iz leta 1918. Ja. Ta je veljala za dolgo obdobje, od 26 do 37 tedna. No, glede mesa so najprej poskušali z uvedbo tako imenovanih brezmesnih dnevov. Najprej sta bila pri nas in Celju, na Štajerskem, dva. Torek in petek si ni smelo prodajati mesa, kupovati, no, če se ga ni prodajal, se ga tudi ni mogli kupiti. Kasneje so uvedli 3 brezmesne dneve in na tiste 3 brezmesne dneve, ponedeljek, torek, sredo, se mesa tudi ni smelo uživati. Tu je spet država nekaj predpisala, česa ni mogla izvajati. V Celju so baje v občini, ne baje, najdel so dokument, so razmišljali o tem, da bi zaposlili 2 človeka, ki bi nadzirala, če po gospodinstvi to res upoštevajo. Sam ne vem, ni potem nobenega nadaljevanja tega, so videli, da je to iluzorno pričakovati, da so lahko taki, da realizira, pa verjetno tega niso izvajali. Bila je pa vojna idealen čas za tiste, ki so imeli domišljijo, da so iskali nadomestke za živila. Prvi nadomestek je bil že to, da so že prvo leto vojne, že tam novembra, decembra, začeli polnovredno pšenično in rženo moko mešati z manj vrednimi mokami, z ječmenovo, z ovseno moko, za koruzno moko, dodajali so krompir noter, dodajali so riževo moko in ta procent je potem skladno z trajanjem vojne se je vedno bolj manjšal. Pšenice je bilo čedalje manj v kruhu, čedalje slabši je bil kruh. Iskali so tudi nadomestke za sladkor in tu je seveda prva stvar, ki mi je prišla na misel, bil saharin. Potem da se pa to je nič takega, ampak v tistem času je saharin veljal za smrtno nevarnega in si ga dobil samo na recept v lekarni. Kdo se je tega spomnil, ne vem, ampak v glavnem takrat smo malo bolj na široko dovolili uporabo saharina kot nadomestka za sladkor. Potem so propagirali tako imenovano neko vojno margarino, ki je ne vem kakvo sestavo je imela, ampak govorili se, da je odličen nadomestek za maščobe. Je kakva umetna snov je bila to ali karkoli. Potem posebno fantazijo ali pa izvirnost so našli pri nadomestkih za kavo. Kava, ki je bila uvozno blago, je bila presenetljivo dolgo še v prodaji, ampak seveda ne čista kava, ampak z dodatki. Ti dodatki so pa čedalje bili večji in čedalje več so si jih reševali. Tako so recimo, da najdem, začeli dodajati v kavo fige, slad, želod, ječmen, repo, cikorjevo moko, moko iz sladkorne pese in tako so lahko ljudi peli želodovo kavo, figovo kavo, sladovo kavo in tako dalje. Do leta 18
so lahko tako mešanico še vedno lahko kupili, ne, mislim, tega ni zmanjkalo. Tudi malo sladkorja so dodajali, dokler so ga imeli, ne, ampak sem imel, da sam par, mislim, da 5% je bilo še dovoljeno dodajati. No, recimo leta 17 je bilo takole razmerje pri kavi, 70% karameliziranega sladkorja, ja, tu sem vas malo prejle zavedel, ko sem govoril o 5%, 15% ovčjega boba, 10% želodove moke, pa 5% kave. To je bila kavna mešanica leta 17. No, leto 16 pa je taka neka prelomnica, takrat je pa šlo vse navzdol. Niso več mogli več dostavljati prebivalcem tisto, kar jim je bilo z temi kartami zagarantirano. Vedno bolj pogosto se dogaja, da se pač objavljajo v časopisu, da pač enostavno bo obrok manjši ali pa bo ga treba raztegnati na daljše časovno obdobje. Da pa ne bomo govorili samo o tem, kako se je trošilo, ne? Res, da govorimo samo o Celju, pa bi naredili krivico kmetom, če ne bi omenil tega, da so oni tudi nosili težko breme te preskrbe. Pri njih so dobili, ne, tisto, kar so delili. In v začetku je šlo to prostovoljno, kasneje so pa morali z raznimi takimi skupinami, ki jo vidimo tule, ta slika je tudi na razstavi, ne. Vidite, da je sestavljeno iz civilistov in iz oboroženih ljudi, ker so se ljudje pač začeli upirati, ker niso hoteli več dajati, ker se je zgodilo, da je že država posegla v tisto količino, ki si jo je moral kmet rezervirati za seme, da so že od tistega hoteli še jemati, da bi preskrbovali prebivalstvo po mestih, samo oskrbovance. Mislim, ne samo oskrbovance. Tale slika je tako lepa, mislim tudi zato, ker vidite tegale vodjo te skupine, to je Frank Kocbek, ta znameniti planinec, ne, ki je ustanovil slovensko podružnico, oziroma Savinjsko podružnico slovenskega planinskega društva v leta 1893. Ta je bil vodja, kot zgleda, te skupine in vidite, da kaže tej kmetici, naj da svoje stvari tu not, ne, na vago, ona mu pa žuga, s pestjo mu. To so se spet lepo naštimali za slikanje. Tole je pa takšna odločba, jaz sem jo namerno povečal, da se da razbrati. Da so temu kmetu je, krajno glavarstvo je določilo, da mora tale kmet, je sicer iskala za Celje, pač nisem najdel take, ker v Celju nismo kmetov v mestni občini, ne. Je določila, koliko mora tega oddati, koliko mora tega in tega oddati. To je moral pač nekemu komisionarju, kot le piše, to je lahko bil kak trgovec, ali pa kakšna centrala, ki je pač zbirala te stvari, to je moral oddati, ne. Če pa ni oddal, je pa prišel pač takšno odredbo na prejšnji sliki do njega, ne. Pa je pač postopek bil manj prijazen. Treba je povedati, da so ljudje v tej sili, v hudi sili, ko so začeli tudi biti lačni, so začeli goljufati, ne, in ljudje so prihajali tudi na sodišče zaradi tega. Ampak sodišča so se v tistem času, kukor sem gledal malo tak primerjo, no vse to v sodbi piše, koliko dobi pa, koliko bi lahko dobil in tako dalje, sem malo primerjal tiste stvari in tam piše, da, mislim, piše, vidi se, da sodišča niso bila stroga. Če je kdo recimo povečal ceno za mali odstotek, so bili mili do njega. Edino tiste, ki so pa res strogo, mislim, hudo navijali cene, tiste so malo bolj hudo kaznovali. Ni bila politika zelo strogo naravnana, tako kot je bila potem po drugi vojni, ko so to politiko preskrbe uporabljali tudi kot nek ideološki boj proti kmetom, ne, ampak to samo kot primerjavo. To je to, kar sem zdaj povedal, ne, država si pač ni mogla niti privoščiti ljudi, ker jih je pač rabila za delo, jih je rabila na fronti, da bi nadzirali, kdo goljufa z cenami ali pa kdo recimo hoče goljufati s kartami, tako dalje. No, Celjane so pa
pestile tudi druge skrbi, ne? Niso bili samo lačni, tudi zebl jih je, tudi niso imeli za razsvetljavo. Celjska plinarna, ki je proizvajala plin iz premoga, je recimo mesečno dobivala po 150 vagonov v mirnem času premoga. Ko se je pa začela vojna, se je pa ta količina spustila na 10 vagonov mesečno. Potem veste, da je bilo bolj slabo s plinom v mestu. In v kasnejših letih vojne so recimo mestno javno razsvetljavo ukinjala, pa je gorela samo kakšna luč na eni ulici. Omejili so recimo dneve, ure, koliko se sme kuriti plina za razsvetljavo v gospodinstvih. Leta 17 so popolnoma ustavili dobavo plina čez poletje, zato da so počasi nabirali 10 ton premoga, zato da so ga imeli za 3 mesece čez zimo, ko je bila pač najhujša kriza, da so se ljudje lahko vsaj v teh 3 mesecih čez zimo skrbeli s plinom ali za kurjavo, mislim, za razsvetljavo ali pa za kakšne druge namene. Še tole, z gospodarskega področja, ogromno so poskočile cene med vojno. Tudi do 15-krat so se cene v času vojne za posamezne artikle zmanjšale. Zvečale. Zmanjšale so se, sem že mislil naprej, zmanjšale so se pa v primerjavi relativno s temi cenami pa plače. Čeprav so seveda tudi rasli, ampak njihova rast je bila precej manjša. Tako da, če bi primerjali, jaz neke take, bi rekel, amaterske izračune delo, da se je približno za 5-krat standard prebivalstva zmanjša. Zato, ko manj si je lahko nekdo za povprečno plačo kupil nekih izdelkov osnovnih na začetku vojne, na koncu vojne pa približno 5-krat manj. Tudi lahko rečem, da 5-krat je standard, lahko rečem, da je padel. Tudi na demografskih kazalcih se vidi, kaj je vojna povzročila. Tule sem tole celo tabelo dal not, ker je pač najbolj zgovorna. Če si pogledamo število porok leta 14, ki je recimo še bilo na pol normalno leto, leta 15 se je število razpolovilo porok, potem leta 18 se je malo povečalo, ampak še zdaleč ni doseglo stanja izpred začetka vojne. Ravno tako je padalo število rojenih, najbolj zgovorni je pa tale podatek v stolpcu število mrtvo rojenih otrok. Vidite, da je v začetku vojne bil delež mrtvo rojenih izmed vseh otrok 5,3%. Zadnje leto vojne je bil pa več kot 2-krat povečan. To zgovorno govori tistem, kar sem prej hotel povedati, da se je stanje preskrbe prebivalstva zelo poslabšalo. No, ta zadnja kolona, število umrlih, pa niti ni tako, da rekel, primerjava 200 mrtvih, pa potem 500 mrtvih, da rekel, to je pa veliko povečanje. Samo moramo povedati, se smo govorili, da se je prebivalstvo Celja znatno povečalo in iz tega se ne more zdaj, koliko se je smrtnost povečala, se ne da ugotoviti. Tak se sam na podlagi recimo posameznih poročil, o posameznih boleznih, tistih, ki smo jih prej omenjali, infekcijskih bolezni so se v Celju tako bali, ampak pojavil kolere pa tifusa je bilo par 10 v času vojne, tako da to sploh nikaj veliko vplivali na smrtnost. Je pa zanimivo zabeleženo, da se je povečala stopnja smrtnosti zaradi pljučnice. Za več kot 2-krat so ljudje umirali zaradi pljučnice v času vojne, oziroma v zadnje leto vojne. Zakaj to bi moral nekdo, ampak verjetno spet kaže na slabo odpornost ljudi, ki jo je spet povzročila. Tako, ni bilo kurjave, ni bilo dobre hrane, ni bilo masti, da bi se zagrel. Česar? Hvala za pozornost.